Mlada lastnica je prej neizkoriščeno podstrešje v večstanovanjski hiši spremenila v prostoren dom. Seveda v stanovanju vlada ženska energija in nežni posteljni odtenki. Pod ljubljanskim Rožnikom stoji večstanovanjska hiša, kjer je mlada lastnica prej neizkoriščeno podstrešje spremenila v prostoren dom, odkoder ima razgled na vse štiri smeri neba. Zdaj lepo mansardno stanovanje, prej bilo pa vse prej kot tako, ne? Ja, prej bila to neka taka Harry Potter podstreha, vse zapuščeno, nobenih sten tudi pa to, tako da si niti nisem predstavljala, kaj bo iz tega, kako bo imela razporeditev, ko so me spraševali, kje bo imela kaj, pojma nisem imela nobene predstave, tako da je bilo treba v bistvu vse vtičnice kar malo večjih narediti, pač, ker nisem vedela, kje bom kje imela postavljeno in tako. Tako da zanimivo res, kaj nastalo zdaj iz tega, no. Kaj pa sama tla je bila? Ta ravnina po celem stanovanju taka, kot je sedaj, ali ste morali to... Ne, to so bili tramovi, tako da je bilo treba v bistvu potem na to višino spraviti, zato imam tam v bistvu pred sobi imam stopničke narejene, kar me je najprej malo motil. Preden sem začela živeti, pa sem ugotovila, da je to super, da lahko malo tekam gor pa dol, tako da... No, pa kar nekaj stopnic imate tudi v mansardnega stanovanja, ja, ne? Ja, to pa smo rekreacija, ja, tako da... Omenili ste, da je bilo to podstrešno... Ta podstrešni prostor neke vrste Harry Potter podstrešje, kjer ni bilo ni česar, ne vem, oken in tako naprej. Kako ste se odločili, na katerem koncu bo kakšen prostor, ker je zelo razgiban, polno imate nekih drobnih, malih prostorov, večjih, manjših. Kdo je to spesnil? Ja, na začetku je v bistvu arhitekt naredil tri variante. Ena je bila ta, da je pač ta velik srednji prostor, pa potem spalnica tista manjša, pa hodnik. Potem so bile pa še dve, da je tako več manjših sobic. In jaz sem se najprej v bistvu za eno od tistih dveh variant odločila, da bi bilo ne, čist drugače obrnen vse. Potem sta me pa v bistvu dva prijatelja pripričala, ma ne, boljše, da imaš en skupni prostor za druženje. In sem res vesela, da sem ji upoštevala, no, ker to je res najboljše. No. Čist drugače diha en tak velik prostor, spalnice je tak ljušno, da je taka mehna. Potem je pa čista omejitev, ne, pač postelj je bilo treba, da tudi tist prostor, kamor paše, drugače se ni dal zimprovizirati in je tako res super. No. Pa vaše stanovanje se razprostira preko celega tlorisa same hiše, ampak ta osrednji del je največji. Koliko je to tlorisa približno? Ja, ta je približno 90 kvadratnih metrov, vse skupaj pa 130. Ampak opazil sem, da vsi ostali prostori so v bistvu relativno majhni, skromni, ja. Za razliko od tega, ki je res nekako ti odpre popolnoma nek drug pogled v prostoru, visok je, odprt, tak zračen, veder, svetu. Ja, ker več ali manj tukaj preživljam čas, pač kuhna, dnevna soba, spalnica je za spat, tista mehna telovadnica, lepo zjutraj sobno kolo vozim in to je to, več ne rabim, tako da. Gospa Nina pravi, da smo globoko v sebi vsi otroci. To je že res, toda večina ljudi to skriva. Nina pa otroka v sebi skrbno neguje. V njenem domu so tako svoje mesto dobile plišaste igrače, 52 dekorativnih metuljev in številni drugi okraski, ki jo spominjajo na ljube ljudi in dogodke. Pri Nini zagotovo ne moremo zgrešiti z drobno pozornostjo v rožnati ali vijolični barvi. Se pravi, to sem še želel vprašati, glede barne postavitve v vašem stanovanju. Vsak košček ima neko svojo prevladujočo barvo. Zakaj je ravno roza, vijolična? To so moje barve. To ženska je energija. Tako je. Pravijo, da je vijolična nekak čustvena inteligenca in to. In... Aha. Kaj pa tisti medvedki v spalnici? Večni otrok? Večni otrok, tako ja. Tudi kakovostno pohištvo, ki ga je v glavnem pomeri izdelal družinski mizar, je seveda opremljeno z detajli v Nininih najljubših barvnih otenkih. Opazil sem, da ste celo velika ljubiteljica srčkov. Lahko bi uganil, kater avto je vaš. Po stopnicah na vzgor sem opazil srčke v teh nekih vzorcih na ograji. Potem tudi v kopalnici jih imate na steklu, ko se tuširate. Kaj to pomeni? Kaj? Želja po ljubezni? Ja, verjetno. Vse nekako se vsi želimo ljubezni, ne? In jo najdemo na svoj način. Kaj pa pri sami realizaciji opreme notranjosti stanovanja? Vam je kdo pri tem pomagal?
Ja, moj oče dosti sodeloval, on se tudi malo s tem ukvarja, ja, tako da potem tudi malo te metuljčke razporejo, pa tako. A ja, celo to? Celo to, ja. A to so bile mogoče kakšne njegove ideje, kje naj bi to bilo postavljeno? Ja, skupaj, jaz sem pač rekla tukaj pa tukaj, on je pa potem meril, da bo to malo simetrično, pa tako, ja. Ta ljubezen do metuljčkov je neke vrste genska, ne? Očitno je to v družini, ja. Je to tako, ja. Ja, opaziti je, da je prostor precej odprt, zanimiv, razgiban, tudi s temi tramovi, pa precej svetu, ne? Ja, ste super. Namenoma uporabili toliko zelo veliko oken. Ja, to, se zdi precej oken. Ne? To so svetovali od Veluxa. V bistvu najprej na enem delu, na zahodnem delu, so bila samo spodna, potem smo pa hitro ugotovili, da bo treba še zgorna, da bo še bolj svetlo. Jaz sem najprej mislila, da bo mogoče potem prevroče, ampak ne, super je. Svetloba je, vroče ni, ker ta zunanja mreža sta sečila super, pač zadržuje vročino, tako da... Kaj pa to igračkanje z daljincem, odpiranje, zapiranje, ja, to pa tudi zabavno, je to praktično? Ja, je zelo, jaz recimo naštimam, kdaj se samo odpira, ker ima velikrat ni doma, tudi za vikende, v kjerih urah odpira, zapira. Tako da še nikoli ni nekaj zamakali, no, očitno vse deluje. Ni, tudi senzor tehnika zadaš. Ni zatajila. Ne, res nikoli. Tako da je fajn pa. V glavno en svet v malem je to, no, jaz pravim, to ni stanovanje, ampak to je res en svet. In vidim, tudi ljudje se dobro počutijo tukaj, tako da, če se kdo slabo počuti, potem mu pa res ne pomoči tukaj. No. Ker si vedno več mladih dom ustvari pod streho družinske hiše, smo se o pravilni vgradnji oken v mansardi pogovarjali s predstavnico danskega podjetja, ki je pri Slovencih sinonim za strešna okna. Gospa Katja, ali pri svojem delu opažate, da je v Sloveniji vedno več mansard? Vsekakor opažamo trend, da se mladi odločajo živeti pri starših in si urediti mansarde pri starših, ne pa za novo gradnje. Vi ste poskrbeli za okna v tem stanovanju. Se mi zdi, da jih je kar precej? Ja, 13 strešnih oken je tukaj. Je kaj posebnega, kar je treba paziti pri vgradnji ali pa postavitvi oken? Če so strešna okna edina okna v prostoru, potem je pomembno, da so postavljena na takšno višino, da sedeča oseba vidi ven, ima pogled na okolico. To je v običajnih nadstropjih zelo logična rešitev, medtem ko v mansardah se pogosto zgodi, da so strešna okna previsoko vgrajena. Pri tem je pomemben tudi način odpiranja strešnih oken. Ročica za odpiranje zgoraj omogoča enostavno odpiranje tudi takrat, ko je pohištvo pod oknom in hkrati zagotovimo tudi višino takšno, da oseba ven vidi. Okna so elektrificirana, upravljamo pa jih s praktično upravljalno tablico, ki ponuja nadzor zračenja, senčenja in premore celo samodejni dopustniški program. Dejansko imamo na zunanji strani mrežasto senčilo, ki uspešno zadržuje vročino poleti. Je pa tudi možnost zunanje rolete, ki tudi popolnoma zatemni in zaščiti okno ne samo pred vročino, tudi pred neurji, točami in podobno zadevo. So pa tudi na notranji strani senčila, ki so pa namenjena bolj senčenju oziroma dekoraciji. Ko ste ravno omenili točo, obstaja kakšna nevarnost za te steklene površine, da zaradi nekakšnih zunanjih vremenskih vplivov prije do poškodb, vdora vode, mogoče snega? Strešna okna imajo takšna stekla na zunanji strani, da so, tako strokovno rečeno, kaljena, kar pomeni odporna na udarce, recimo točo. Ne? Je pa tudi druga varianta, da so stekla na notranji strani lepljena, si predstavite kot pri avtomobilu. Si ne predstavljam, kaj točno to pomeni, da so lepljena na notranji to strani? To pomeni, da če se ga udari, če se razbije, se ne razleti. Aha, ostane v bistvu razpokano, ampak tako, v enem kosu. V enem kosu, tako. To je predvsem primerno za kakšne otroške sobe ali spalnice oziroma ko je okno višje, če je nevarnost, da se lahko poči oziroma razbije. Prostorna mansarda pod Rožnikom zaradi obilice svetlobe po kvaliteti bivanja prav nič ne zaostaja za stanovanji s klasičnimi stropovi. Razgled, ki ga ponuja, pa tipična ljubljanska domovanja celo močno prekaša.